Tako kot najavljeno, jaz bom predstavil v bistvu dolgoletno delovanje Lamutovega likovnega salona v Kostanjevici na Krki, ki je v bistvu eno bilo, no, moram reči, v pretekliku eno najbolj kontinuiranih, ne, razstavišč v Sloveniji, ampak na žalost je od konca leta 2020 zaprto zaradi potresa, hiša poškodovana. Skratka, tule imamo fotografijo tega salona. Zdaj, v njem, ne, se je od leta 58 s presledki in v različnih dinamikah odvilo pač ena plejada razstav, zelo različnih razstav. In v bistvu zdaj seveda od leta 74 naprej se je to odvijalo v sklopu inštitucije Galerija Božidar Jakac, predtem od leta 58 pa do 74 pa v sklopu Dolenjskega kulturnega festivala. Zdaj malo moram predstaviti tudi ozadje vsega tega, ne, zdaj, zakaj se je sploh začela galerijska razstavna dejavnost v Lamutovem likovnem salonu. Zgodba se začne nekje leta 1956, ko Lado Smrekar, takratni ravnatelj osnovne šole, začne v bistvu promovirati, spodbujati, organizirati kulturne dejavnosti v Kostanjevici na Krki. Gre za pač eno tako ne ravno samo iniciativno, ampak kolektivno iniciativo, ne, ker se seveda pobuda ni samo njegova, ne, ampak pravzaprav cel kraj, ne, mehno mestece, Kostanjevica na Krki in okolica, nekako sodelujejo pri tem in seveda v mestecu ne obstaja infrastruktura, ne, kjer bi se lahko razstave odvijale, zaradi tega pač izkoristijo osnovno šolo, danes osnovno šolo Jožeta Gorjupa in v hodnikih, praznih učilnicah organizirajo razstave. Skratka, na tem mestu se seveda začne zbirati tudi zbirka. Recimo, da je Lado Smrekar, ne, dobro izkoristil ta duh časa, ne, in v bistvu v pedagoške namene pridobil donacije od umetnikov samih, in pač to postavilo v osnovni šoli. Ne. Naslednja lokacija, ne, kjer so se odvijale kulturne dejavnosti, je bil pa zadružni dom, ali pa kulturni dom, ne, uradno zadružni dom, ljudje so ga pa imenovali tudi kulturni dom, namreč zaradi pač te neke dejavnosti, ki se je tam odvijala. In kulturni dom je bil spet ena taka večnamenska dvorana, kjer so se poleg razstav seveda odvijale predvsem gledališke predstave in koncerti. Leta 1958 pa pride obrat tovarne Labot v ta zadružni dom in zasede eno nadstropje in potem se v bistvu dejavnost preseli v to zgradbo. To je pa zdaj bivše župnišče oziroma bivši ministerialni dvorec. Ne, to je najstarejša hiša, najstarejša stavba v Kostanjevici na Krki, ki izvira tam nekje, menda celo v konc 15. Po začetek 16. stoletja. Zdaj, po sami arhitekturi se to ne vidi, ker je bila pač večkrat prezidana in tam je bila ena dvorana prazna, je bila pa popolnoma neopremljena, ne, za razstave. Zaradi tega se je seveda v teh prvih letih zelo, zelo improviziralo. Ne. Neke razstave je bilo tu, neke razstave je bilo v šoli, neke razstave je bilo v kulturnem domu, kakor je nanesel. In zdaj, ena prvih razstav, ne, ki se je zgodila v Lamutovem likovnem salonu, je bila razstava Prenos iz Posavskega muzeja Brežice, je bila razstava ob obletnici hrvaško-slovenskega kmečkega upora, pač razstava likovnih del na to temo. Zdaj, nažalost, nisem našel kaj boljše dokumentacije o tem. Še največ je v bistvu največje delo okrog
popisa, ne, sploh tega zelo zgodnega obdobja delovanja Dolenjskega kulturnega festivala in s tem Lomutov velikovnega salona, je naredil Andrej Smrekar. Ampak spet podobno, kot smo že prej slišali, ne, največ informacij pravzaprav dobimo iz časopisov. Ne. Zdaj, časopis, ki je pokrival dogajanje v Kostanjevici na Krk, je bil predvsem Dolenjski list, ki je na srečo popolnoma digitaliziran. Vse izdaje Dolenjskega lista so online, lahko najdemo preko pač iskalnika. Ampak seveda to niso bili kritiški prispevki, ne? Tako da zdaj ne moramo tu ugotavljati, kakšni so bili odzivi na te neke razstave, ki so tam dogajale, predvsem gre za neke promocijske tekste oziroma poročila. Ne? Leta 61, recimo tu je ena zanimiva stvar, ne? Aha, no, to moram še prej povedati. Seveda prve razstave, ki so prihajale v Lomutov likovni salon, so bile v bistvu gostujoče razstave. Sredstev ni bilo za produkcijo lastnih razstav, tako da so prihajale bodi si iz Moderne galerije, Dolenjskega muzeja, Narodne galerije in so tu gostovale. Ne? Bilo pa to pač v tem okolišu Posavja in Dolenjske, no redkih, bom rekel, likovnih razstavišč, ne? Kjer se je to dogajalo. Pač Posavski muzej je nekako zgodovinski muzej oziroma en tak zelo obči muzej, Dolenjski muzej podobno, ne? In tu se nekako začenijo pač ti zametki, ne? Galerijske dejavnosti. Tule vidimo razstavo deležencov mednarodnega simpozija Kiparjev Forma Viva leta 1961, ko se ta manifestacija začne in seveda postane Kostanjevica na Krki del te mreže štirih mest, kjer se odvijajo, pač kjer se gradijo ti parki skulptur. V Kostanjevici na Krki se je uporabljal hrastov les iz krakovskega gozda in zdaj prvih pet edicij je bilo blazno monumentalnih, ne, ker je mislim, da je bilo po od 8 do 10 umetnikov letno tam in seveda že prva edicija je pač izkoristila to, ne, da so bili tam mednarodni umetniki, ne, iz celega sveta. Ne. Forma Viva je bila sploh v začetku in še vedno je izrazito mednarodno usmerjena in se spet v bistvu to nekako povezuje s to usmeritvijo Jugoslavije, cele države, v mednarodni prostor, pa tudi z začetkom v bistvu gibanje neuvrščenih. Ne? Namreč tudi precej umetnikov iz tega tako imenovanega tretjega sveta se je udeležil Forma Vive. Skratka in seveda Lomutov likovni salon je bilo eno prizorišče, ne? Tega. Recimo tule vidimo fotografije pač obiskovalcev. Ne? Seveda te razstave so bile relativno dobro obiskane, pač nič drugega ni bilo, ne? Ni bilo konkurence, ne? Ni bilo dveh otvoritev na en dan in tako naprej. Zdaj, kakšna je bila recepcija, ne? To, ko sem že prej omenil, ne? Sem ravno za to razstavo našel en članek oziroma en, ki ga zdaj povzemam kot skrajšan citat, ne? V Dolenjskem listu, kjer se v bistvu nekako vidi tudi ta malo ideološka podstat, ne, v bistvu galerijske dejavnosti. Skratka, članek gre tako. Tega dne je bila v Kostanjevici odprta nova likovna razstava, na kateri razstavlja 10 umetnikov iz 6 držav Evrope in Azije. Malo intimno plastiko in risbe. Dela so nastala v času prvega mednarodnega simpozija Kiparjev letošnje poletje. Naše kmečko prebivalstvo je začelo umetnike spoštovati pri njihovem delu. Videli so, kako so od jutra do večera težko delali, kakšne žulje v dlani imajo in prav o tem so videli podobnost med seboj in njimi. Ne glede na to, da je v bistvu Kostanjevica na Krki ohranila, čeprav v zelo minimalnem smislu, to neko urbano jedro, ne, neko meščansko kulturo, se seveda galerijska dejavnost nanaša pač na vse ljudi, ne, ki so živeli v tej okolici, ne, tako na to večinsko kmečko prebivalstvo, kot na to mehno, v bistvu meščansko jedro tam na otoku v Kostanjevici. Tule imamo primer razstave iz leta 1962, prenos razstave Hinka Smrekarja,
iz Narodne galerije in v bistvu tole je fotografija Karla Dobide, takratnega direktorja Narodne galerije, ki vodi po razstavi. Potem zdaj istega leta, ne, je ena zelo pomembna razstava, ne, zdaj iz zgodovinske perspektive se zgodila in to sta bila Bogdan Borčič in Miroslav Kugler. Tule vidimo Bogdana Borčiča in Lada Smrekarja, ne, v pogovoru. Razstava, mislim, da se je, iz fotografije ne moramo čisto točno reči, ampak predvidevamo, da se je odvijalo v Lamutovem likovnem salonu, tako je nekako zavedeno. Je bila pa to seveda v tem zgodnem obdobju spet ena blazno pomembna razstava tudi za samega Borčiča, ne, v njegovih začetkih. Tule je še ena fotografija. Skratka, ampak potem se recimo leta 63 se razstavišče temeljito prenovi. Ne, arhitektka Špelka Valentinčič v bistvu ustvari eno tako zelo lepo opremljeno galerijo v Lamutovem likovnem salonu in tu se potem začne dogajati neke vrste renesansa v smislu, da je teh dejavnosti vedno več, vedno bolj, mislim, ampak še vedno so pa zelo raznolike. Ne? Skratka, ne gre samo za razstave, kot je Bogdan Borčič in Miroslav Kugler, skratka razstave iz nekih aktualnih produkcij, ampak gre tudi za neke zelo zgodovinske ali pometnostno zgodovinske teme. Ne vem, recimo Jože Gorjup, ne, je bila pregledna razstava, Franc Kavčič, Janesen Juri Šubic in tako naprej. In potem, seveda skozi 60-ta leta, ne, se odvijajo zdaj razno razne dejavnosti. Tule vidimo razstava Peter Črne, Janez Bolka, leta 66. Pa potem recimo spet razstava udeležencev simpozija Forma Viva, Aldo Deca, Hisayuki Mogami, leta 66. In v bistvu proti koncu 60-ih let se pa zelo, zelo salon usmeri tudi v predstavljanje naivne tako imenovane naivne umetnosti in po, v tem času nekako dobi to zelo, zelo bližno navezavo z Zagrebom. Namreč v za razstavo naivne umetnosti sta bila odgovorna Krsto Hegedušič in Gerhard Ledič, poleg vseh ostalih. Potem kasneje se je pa Lado Smrekar zelo tesno navezal na Vlada Malekoviča, ki je v bistvu spet pripeljal serijo razstav zelo pomembnih ali pa zelo aktualnih zagrebških avtorjev, recimo Miroslav Šutej leta 69, Edo Murtič leta 70 tu razstavlja in Zlatko Prica, ne, tole imamo fotografijo iz te razstave. Seveda ne gre tudi brez Božidarja Jakca. Božidar Jakec je večkrat razstavljal, ne, v tem prostoru, ne, nazadnje bi on rekel tudi neke vrste siva eminenca in podpornik tega razstavišča in tudi seveda eden od podpornikov potem kasnejše ustanovitve galerije Božidar Jakec. Recimo retrospektivna razstava Toneta Kralja se je tu zgodila ob njegovi 70-letnici, ne, leta 1970, spet za samega umetnika v bistvu dost pomembna razstava, ne, ker je mogoče malo rekel padel iz trenda, ne, v 60-ih letih ali pa že prej. In v bistvu potem on zadnjih 5 let svojega življenja pravzaprav v veliki meri deluje, ne, tudi v Kostanjevici na Krki, ne, sodeloval je na Forma Vivi in naredil je serijo javnih plastik in tako naprej in vse se je začel pravzaprav s to samostojno razstavo retrospektivno. Tule je pogled na otvoritveno slovesnost. In zdaj ena izmed razstav, ne, ki je pravzaprav zelo izstopala v tem času, pa je bila razstava Franceta Goršeta leta 1972, ki pa se je spet zgodila mogoče v malo napačnem času, ne? Ta seveda navezanost politike in kulture in umetnosti je seveda v vseh obdobjih pač tu, ne? In je prisotna. In leta 1972, ko se je France Goršek, ki je živel po letu 1945 v ZDA, v imigraciji,
odloči vrniti v Jugoslavijo, ne, mu priredijo v Lamutovem likovnem salonu razstavo, ki pa se ne sme odpreti. Ne. Zdaj, detajlov o tem, zakaj se ta razstava ni odprla, jaz tudi ne vem čisto točno. Slišal sem samo urbane legende, ne, da je bil Edvard Krdel proti in tako naprej. Skratka, razstava je postavljena, zelo dobro je pravzaprav dokumentirana, ne. Tule imamo Lada Smrekarja, ne, na tej razstavi. Katalog, še vedno imamo v galeriji Božidar Jakec, mislim, da je na 400 katalogov na paleti, ker se niso nikoli distribuirali in v bistvu jih bomo malo zdistribuirali, ker so zanimivi. Mogoče, vse je bilo natisno, vse je bilo pripravljeno, ni se zgodilo. Ne? In zdaj, skratka, če vemo, da je leto 72 pač v bistvu obdobje te neke poskusa liberalizacije znotraj Jugoslavije, na nazadnje v tem podobnem času se je dogajal mas pok v Zagreb, na Hrvaškem, ne, je v bistvu bila oblast v bistvu še toliko bolj občutljiva, ne, tako da je prišlo v bistvu do te cenzure. Zdaj pa, če gremo naprej, bom sam pokazal par primerov, ne, iz kasnejšega delovanja salona. Zdaj, seveda prva prelomnica se je zgodila leta 1974, ko se ustanovi galerija Božidar Jakec in se težišče prenese v bivši cistercijanski samostan, tam, kjer je danes sedež galerije Božidar Jakec in v bistvu se fokus spremeni na to premesti na to muzejsko delo, na stalne zbirke, to je prve stalne zbirke so Božidar Jakec, Stone Kralj in Jože Gorjup, ki se potem dopolnjujejo in večajo. Lamutov likovni salon pa postane v bistvu pač ta salon, ne, ta project space, ali kako bi temu danes rekli, kjer se odvijajo recimo samostojne razstave, razstave iz aktualne produkcije. Seveda ohrani, likovni salon ohrani seveda v prvi vrsti to neko lokalno usmeritev, Dolenjska, Posavje, Bela krajina, seveda tu razstavljajo umetniki tudi iz cele Slovenije in tudi mednarodno, danes mednarodno, skratka predvsem ta hrvaški, jugoslovanski bazen, pa mogoče malo širše tudi se pojavljajo razstave umetnikov iz tega nekega srednjeevropskega bazena. Skratka, tule vidimo razstavo, retrospektivno razstavo Miroslava Zdovca leta 1986, fotografa, precej pomembnega, mogoče danes malo pozabljenega. Pa potem retrospektivno razstavo Franceta Goršeta, ki se je končno leta 88, ko se je situacija ideološka pač spremenila, ne, je bila organizirana v koprodukciji z Moderno galerijo, najprej v Moderni galeriji, potem v Lamutovem likovnem salonu. In potem recimo zdaj za zaključek pokažem par fotografij iz teh zadnjih let delovanja, to je recimo Svetlana Jakimovska-Rodič leto 1999, pač malo za pokušeno, kako prostor deluje, kaj se je vse v njem dogajalo, recimo Ivo Mršnik leta 2000 je imel, no, zanimivo pomembno, samostojno razstavo v Lamutovem likovnem salonu. Pa recimo Borut Peterlin, ena njegovih prvih razstav, fotograf Borut Peterlin, leta 2003, razstava 5 AM, bila kar v bistvu uspešna v tistem času, ne, mislim, da je bila tu premiera. Pa recimo leta 2012 Uroš Weinberger pripravi samostojno razstavo v Lamutovem likovnem salonu. Zdaj, večino del, večino avtorjev, ki so razstavljali v Lamutovem likovnem salonu v zadnjem času je nekako bilo vezanih na to, da se je poskušali, no, se je tudi kakšno delo odkupiti za zbirko, ne vedno, ampak želje ali pa poskus tega se je pa vedno zgodil. Evo, Jure Kastelic, Lepi lupi iz leta 2016, in v bistvu ena zadnjih razstav, Tina Mohorovič iz leta 2020. Kot sem na začetku rekel, 29. decembra 2020 je zgodil potres v Petrinji, ker je hiša tega bivšega ministerialnega dvorca stara in statično, mogoče neustrezna, potrebna prenove. Že pred potresom so se zgodile velike razpoke.
na stavbi in statiki so v bistvu prepovedali nadaljno uporabo, in v bistvu razstavišče je zdaj v fazi čakanja, ne, na prenovo, ki zdaj ne vemo, kdaj se bo zgodila, sigurno še nekaj časa, ne, seveda velika nevarnost je, da hiša, stavba sama po sebi prej propade. Seveda pa galerija Božidar Jakac s tem, poleg tega, da je ta stavba ogrožena, zgubila tudi eno to pomembno razstavišče, to neko klasični salon, kjer se v bistvu odvrti največ razstav. Ne? In to zdaj recimo v prihodnih letih bomo z neko improvizacijo to poskušali nadomestiti, ne? Da bo več razstav v drugih treh razstaviščih, ampak izguba je pa velika. Ne? Tako da je to z moje strani, če bo kako vprašanje, pa kasneje. Hvala.